Kako se bo Slovencem pisalo v tem letu? Vsekakor danes vprašanje za astrologinjo in njenega psička Zena. Ker smo jih pri imenu, ne? Zen, kaj nas čaka zdaj v 2016? Bomo imeli tako zenovsko leto ali Mars grozi, da bo kaj hujše? Ja, Mars absolutno grozi, da bo hujše. Čeprav jaz pravim, ta naša srčna kultura, mi lahko izbiramo, da imamo lepe odnose in ljubezen. Predvsem do pomladi bomo Slovenci bolj mrkih obrazov. Goreči boj in podpihovanje tradicionalnih in naprednih skupin. Kot kaže, bodo ostajale tudi takšne in drugačne ograde. Nove žrtve poostrenih ukrepov pa naj bi celo postale vpadnico večja mesta. Več sonca bomo k sreči dobili jeseni. Da končno začnemo držati skupaj. Tudi vidi se, da se bodo te ekološke kmetije začele povezovati, samooskrbne kmetije. Dobra novica za kmetijstvo? Seveda. Dobra novica s tem, da v bistvu je pa klimatske spremembe, niso ravno na kožo pisane kmetom. Vidi se, da bojo poplave. Poleg naših kmetov pa se bodo v boj ponovno spustile države. Vojna proti terorizmu se bo tako zaostrila, vsaj z našimi južnimi sosedi pa naj bi arbitražno bitko vlekli vse do 2018, kar niti ne preseneti, kaj ne. Kot presenečenje sem ugotovila, da se zna zgoditi, da bomo ugotovili, da nismo sami v vesolju. Ja, letošnja vladavina Marsa očitno obljublja tudi Marsovce in pa tudi velik tehnološki preboj. Našo Tino bomo lahko ponosno opazovali še vedno le izven smučišč. Podpora planetov tudi dobra za naše športnike, tako da bomo jih občudovali. Ne glede v kakšne metode napovedovanja verjamete, če sploh verjamete, vsekakor tudi za letos velja, da strpno sočutje in prijaznost prinesejo največ dobrega. Srečno novo leto, ne? Ja, srečno novo leto vam vsem in da ste še naprej tako pozitivni na kanalu A.